Dobro jutro, še verjetno ta zadnjič iz Cres Sota avanture. 14. julija smo 2025, ura je 8 pa 5 minut in midva se podajava na Soto z imenom Velo Gradište. 562 metrov je visoko, parkirala sva pa tle ob cesti, kot ste videli, malo gor više smo ga pustili, da ni čisto na cesti. Tam je že tudi nek avto. Tista tam v zadju se mi pa zdi, da je še ena, ta druga, ki pa bo ostala za kdaj drugič. Namreč 8 dni sva tle, tale je pa 5. Tako da čisto vsak dan se nama tudi ne ljubi iti. Jutri pa potujeva domov. Tale ima radioamatersko oznako 9A skozi Papa Hotel 037. Je pa 500, vse sem rekel, ne 562 metrov visoka zadevca. Verjetno tisti hrib tam v ozadju pol naprej, ki se vidi. Tako da predvidevam, da je nekih 5 km, morda 6, tam nekje, da to prehodiva nekje v eni urci, pa mogoče malo več. Prvi del poti poteka skoraj da po ravnem, tudi če na zemljevidu se to pogleda. Gremo direkt po Izohipsah. Višin se je po mojem enih 150 samo za premagati. Bolj je razdalja tista, ki izstopa. Kobil se je ogromno, že včeraj, ko smo bila na Zlostanu, jih je bilo veliko. In pa seveda škržati nama pripevajo. Tale pot je lepo označena, tako po kamnih in tudi zelo lepo shojena. In tudi izgleda kar nekaj obiska deležna. Še malo pa bova prišla v malenkost Senčke. Bo malo bolj prijetno. Ja, ura je, se pravi, 8 pa 10 minut trenutno in je že kar sonce močno. Senčka. Dobro, danes bom probal malo več zves narediti, ker je glih zadnji dan, če bo kakšna senca na vrhu. Na vrhu je bolj težko senca, no, ampak mislim, da je tale vrh poraščen. Bomo videli. Evo, lepo prijetna pot. Bonjave primorske. Vse, kar se dotakneš, pika. Vse, kar povohaš, diši. V tem stilu. Lepo pridobivamo metre. Boža je opazila ribogojnico. Vse je še tam naprej, veš? 3 ribogojnice. Ne, še tle je ena. Aha, Tako da, dober tek z vašimi jadranskimi uradami, brancini in še kakšno živaljo. Ja. V končni fazi pa v redu, no, pač. Na čistem pa so, ja. V končni fazi je to boljše, da se tako goji, kot pa da se izlavlja ven prevelike količine. Nekaj mi je pičilo, nič hudega, gremo naprej. Hodimo po lepi Senčki, kar jaz v bistvu nisem pričakoval. Sem mislil, da bo skozi sonce žgalo. In večinoma po ravnem. Ja, dvignila sva se že nekaj. Ampak se vidite, da greva po ravnem zelo hitro, napredujeva. Bližava se prvim klančkom. Do zdaj je bilo več ali manj po ravnem.
A ga boš slikala, klanček? No, slikaj. Rožice tudi. In še rožica bo slikana. Nisem pogledal, koliko so že prihodila. Imamo zelo hiter tempo, da bi bila čim prej gor. In pa edina napaka, ki sem jo spet naredil, je, da imamo samo 2 litra vode s sabo. Upam, da bo dovolj. Ne pozabite nesti zadosti vode. Kljub temu, da je ura 8 pa enih 15-20 minut, ne, tam nekje, mogoče pol 9. Pot je skozi dobro sledljiva, ne rabite niti navigacije gledati. Pa lepo označena. In že smo nazaj v gozdičku. Mnogo kamnov, ful oblaslih z mahom. Prav čarobno. Staro, drevje ful. Kje imaš staro drevje? A ja, tole. Ja. Zelo čisto mora biti, kaj je tukaj maha. A v bistvu, ja, a so lišaji, ne, mah je to. Tudi lišaji so, lej. Ja, lišaji in mah. Lišaji so itak znanilci čistega okolja. Drevo lišaje. Ja. Magic. Kar boha še mah. Takile malo bolj sveži. Lepa zelena barva, čeprav v obliki mahov. Jaz sem pa bolj vesel te senčke. Počasi se približujemo mestu z prvo označeno tablo. Ta tabla se nahaja, fotografija te table se nahaja tudi na Sotlasu. Mislim, da ga je dal gor 9A2 GA. Prosto, če sem se zmotil pri znaku. Ni še tle vrh, ampak tole je sliko. Pa dajmo še mi posnet. Boža, lahko slikaš tole? V bistvu ne, sej je že gor, ne bom gledal. Bela ograjca. Pogledajte ovaj impozanten suhozid. To zato, ko ni nič Malte vmes. Odlikuje ga visina od gotovo 2 metra kruna, od izturjenog pločasto kamenja te golame stene, uspravljene poput menhira, utkane v njegov grač in tako naprej. Ja, res je se nekdo pozabaval s tem, koliko so ljudje včasih bili spretni. Kamna imajo sicer na pretek. Vse posod tle po teh ribih, ki niso tako znani, so tele, po celem otoku so tele ograje proti Buriji. Midva pa nadaljujemo proti najnemu današnjemu cilju, Sota točki, ki je v tej smeri. Zopet je nekaj zanimivosti. A, hriba. Ja, ne, ni pomemben. To je neka tekaška proga, po mojem, oziroma ali pa pohodna. Ja. Porezina, Ceres. Ja, to je pač pohodna pot številka 310. Ko sem prav, nisem takole, pohodna pot številka 310. Tako je majhen res ta ekranček, da slabo vidim, kam usmeriti. Ampak je v redu, ker je vse skupaj majhno in lepo že potakneš in
Gimbal ima ta kamerca gor, res je super. Zopet se bližava še ta zadnji vzpetini. Boža je našla svojo opisno knjigo, ki ni. Aha, to je tisto, ko še Aldo rekel, da bo še nekam on Igor letel se po neke štemplje poštempljati. Osvajajo štampilke. Tako kot pa nas v Sloveniji, če se hočeš štempljati, moraš imeti blazinco s sabo. Skoraj nikjer več ni tega razkošja. Ja, to so še toliko za nami. Včasih je pa nas bilo tudi tako, se pravim, zdaj, ko smo po modernih časih, pa ko gre vas gnar nekam drugam, pa tega ni več, morate pa svojo imeti zraven. Gradište. Evo še ena tabla, ki jo bo Boža slikala. Daj to slikati, tako da se bo lepo videlo, pa bom jaz gor dal. Malo nazaj stopi, mogoče, da se bo. Ok, bom še pa posnel. A miš, da je kamera boljša? Ja, kaj si v senci. Ne vem, koliko se bo to na kameri videlo. Kaže nama tle gor, proti Velem Gradištu. Palil sem totalno tablo. Aha, takole. Kaže nam tle gor, proti Velem Gračištu. Čakaj, aja. Gračište. Narobe beremo. Gračište, jao. Dislektiki. Vsi smo postali dislektiki. To še povem pri tem ta zadnjem tabli, pa morate zapustiti cesto, pa iti tle gor. Po tej malo manj vidni stezici, ki pa je tudi označena z temi hrvaškimi kao zastavcami. Pravkar se je pripeljal en oblaček in nama lepo naredil senco. Upam, da se še ojača, da bomo imela senco na vrhu. Letos je pa res veliko teh oblakov in nama kar služijo. Za moment sva izgubila pot, Ne, pa saj tule je bila. ampak se je spet Ne, zaraščena. nazaj našla. Bližava se vrhu, ki pa je... Ja, spet sva malo zgrešila potko, ampak nič hudega. Ne, tam z ognjem, vse grm je, pa se zogneš. Evo, tle je označena. Sva pa že tik pod vrhom. Sva že mislila, da sva gor, pa še nisva še naprej. Kjero gledaš? A viš, tam je tam med grmi. Aha, Neka kugla. to je res neka kugla bova. Se šla gledati, če so vesoljci pristali. Ampak označeno je tle, da se gre. Kam pa zdaj? Tam gor nekam. Upam, da ni on tam od zadaj krik naprej. Dobrodošli na Velem Grašišču. Postavil sem 2 metra svoj Slim Jim in
moram doklicati niti ene postaje, čeprav je tle hrib kar visok, ampak očitno me ne sliši nobeden. Tle dolje ni aktivnosti ali je še prezgodaj, tako da ne bo kruha na 2 metrih. Nažalost, ta postaja mislim, da ima celo nekaj 6 vatov. Ceko Sota, 9 Adria, Cross Sierra, 57 Sierra, Portable, 9 Alpha, Stroke Sierra, 57 Sierra, Portable, Ceko Sota. Ceko Sota, 9 Adria, Cross Sierra, 57 Sierra, Portable, 9 Alpha, Stroke Sierra, 57 Sierra, Portable, Ceko Sota. 9 Alfa, Sierra 57S, Cross Portable, 9A5, Zulu Alfa Romeo, QTH Rijeka, operator Zlatko. Super Zlatko, super si to uradio. Jel možda imaš e-mail ili jesi gore na qrz.com, imaš tamo e-mail ili ako nemaš imaš koji e-mail da mi daš? Imam na QRZ-u je svoj pozivni i sve je tamo. Ok, baš mi je drago da smo se čuli. Drago mi je da si uopće aktivirao Cres, pa se možda još i čujemo. Super, da. Hvala ti puno da sam baš jedno UKT vezao u radio. Ja sam mislio da će iz ove planine ići do Slovenije, ali zgleda da ne ide, da su vaša brda tamo u onom pravcu su više velika pa da to ne ide. Bili smo prije neki dan na Osorščici gore iznad Osorja, a tamo sam jedva uradio jednog Slovenaca. Dobro, ovdje po otocima ide, ali nema uopšte nikakve aktivnosti. Sam to dobro znaš ako si iz Rijeke, jel? Hvala ti, Zlatko si kazao. Ja sam Aleksandar, drugače blizu Ljubljane, QTH. Danas nam je posljednji dan, sutra se vraćamo i tako. Radimo ove sote okolo, šteta što se prije nismo čuli i tako. Do slušanja, lijep dan ti želim. Također, još mi samo reći s kojim uređajem radiš i Portable i SOTA aktivacije su mi jako interesantne. Evo ja radim tu sad sa ovim 818, to je izmišljen stroj za to. I samo mi reci s kojim uređajem radiš i antenom. Evo, to će sve vidjeti na videu. Radim danas sa Anyton, Kitajcom. Anyton 878 UV ili nešto tako, dvojka, oko 6 vata, mislim da je to. Antena mi je Homemade Slim Jim, imaš gore, samo da vidim tako da se loše to vidi ovaj kamera. Ne znam da li sam ju dobio uopšte unutra. Dobro, vidjet ćeš na video to kako to izgleda. Ako ideš na YouTube i ubaciš unutra S57S, samo S57S, dobit ćeš puno mojih videa pa vidiš s čim ja radim. Inače imam i neki FT65 kojeg sam ga ostavio u apartmanu dole na Cresu, a sada će ići na kratki val, radim i na kratkom valu. Tako da ću sada, ovo će podrijeti i postavio bom kratki val. Jel? Izvini, moj hrvatski je malo zavrđao, dođi. Hrvatski ti je izvanredan. Bolji nego moj slovenski sigurno. Tako da drago mi je da smo se čuli, da smo napravili ovu aktivaciju i nadam se da ćemo se čuti još koji puta. Za sada toliko. 9A crtica S57S crtica Portable 9A5 Zulu Alfa Romeo 73. Ja, ima ova poševnica, nije crtica, nego slash, cross, koso, ono. Ok, daj, malo se aktiviraj i ti, pa imaš tamo, znaš za Sotlas, jel tako? Sotlas, tamo si možeš da vidiš koje su u tvojoj blizini ova brda, pa aktiviraj koje, to je jako, treba ti 4 QSO-ja sa 4 različitim ljudima, ne valjaju repetitori samo u direktu na bilo kojem bandu i aktivacija ti je uspješna. Onda se to sve stavi gore na SOTA database, tamo ima server u Engleskoj i tamo se stavi ove veze, ok? Ok, moram malo riješiti stvar napajanja i antene, ali to je sve u procesu, tako da možeš očekivati relativno skoro.
nekakve pozive, pa ako se budemo čuli, bit će mi drago. Bit će meni drago ako sam baš jednom prepričao da će početi sa sotom. Još sad, do sad još nisi uradio nikakve sote, je li tako? Ponovi, nisam najbolje razumio. Kažem, do sad se još nisi aktivirao na sota programu. Ne, nisam. Ovo je prva aktivacija, i zato mi je to sve skupa, simpatično i drago. Evo, sasvim slučajno, imam frekvenciju 145-550, memoriranu, na uređaju, i to sad tu nešto čeprko i čujem. Tako da sam se aktivirao. Evo, prvi puta. Hvala lijepa. Ja, ok, hvala, ja ću ti slati mail ako imaš na kuverze.com, sve ću ti obrazložiti kad se vratim kući ili ne znam kada ću to zmontirati, znaš, to je puno posla, video je u 4K i onda to prebacujem iz diska na disk i tako. Stavim to na YouTube i možeš vidjeti te moje filmove gore. Pozdrav od mene i od moje supruge i sretan prvi izlazak na soto. Mislim da si rekao Zlatko, jel? 9A5 Zulu Alfa Radio, pozdrav na Rijeku Sierra 9 Adria Cross Sierra 57 Sierra Cross Portable. 733, hvala. Pozdrav i tebi, ugodan ostatak dana i još kakvu aktivaciju, dobru zabavu i nadam se da se čujemo u budućnosti. 7-3, pozdrav ekipi. Ja, ekipa od 2 čovjeka. 7-3, čao. Što je bolje od jednog. Bolje, pozdrav.
Three Zulu 9 Victor India, good morning. Very strong signal on the island of Ceres, 5x9 QSL. Yes, QSL, hello Alex, this is 3 Zulu 9 Victor India, 57 right now for you. Thank you, 73. Thank you, 73. This is 9 Alpha stroke Sierra 57 Sierra Portable, CQ SOTA. CQ SOTA, CQ SOTA, CQ SOTA, 9 Alpha stroke Sierra 57 Sierra Portable, CQ SOTA. Italy Zulu station, Italy Zulu, try again. Italy Uniform 1 Delta Sierra Papa, correct? Italy Uniform 1 Tango Kilo Papa, 5-5, QSL. Dammi rapporto ancora. Ok QSL, grazie, ciao ciao. Sierra Quebec 9 Charlie, Whiskey Ontario. Sierra Quebec 9 Charlie Whiskey Ontario, 5x9. A very good morning, 5x9 also. Thank you, 73, good luck. Thank you. 9 Alpha stroke Sierra 57 Sierra Portable, CQ SOTA. Delta Mike 1, Delta Foxtrot. Delta Mike 1 Delta Foxtrot, 5x9. Roger, thank you, you're 5 and 3, Roger. Roger for the 5 and 3, thank you. 9 Alpha stroke Sierra 57 Sierra Portable, CQ SOTA. Florida 8, Florida Echo Oscar, 5-5, okay? You are 5x5, 5, okay? Oscar Echo 3, Echo Charlie Romeo. Oscar Echo 3, Echo Charlie Radio, nice signal, 59 QSL. QSL, thanks a lot for picking me up, my friend. The name is Chris, and your signal report is 5 and 5 in Austria, QSL. Yeah, 5-5, I just running 10 watts and vertical antenna with 8 radials on the ground, on the stones, I better say. There's no ground here, only the stones. 73, bye-bye, hello from the island of Ceres. Thanks a lot, and have a nice holiday. Bye-bye. Bye-bye, this is 9 America, stroke Sierra 57 Sierra Portable, CQ SOTA. 9 Alpha stroke Sierra 57 Sierra Portable, 9 Alpha stroke Sierra 57 Sierra Portable, CQ SOTA. 9 Alpha stroke Sierra 57 Sierra Portable, CQ SOTA. Sklepna misel, Velo Grašče je za nama, zve se nekih 40, kaj takega, tako da je čisto zadost, vročina že fajn pripeka. Pot sama je v redu, ampak zdaj sem jaz malo na navigaciji pogledal, koliko sem videla spalila stezo, tako da bom zdaj pozoren, kje bova šla. Ta zgornji del ne bom več snemal, da bo
pot iz vrha na vzdolj, tisto ta prava, da se vam ne bo treba loviti med tem brinjem noter okrog, če bo kdo šel po mojem treku gor. Fino je bilo, lokacija je lepa, UKV ne gre nikamer, razen en iz reke se mi je usmilo. Hvala Zlatko. To je pa to. Zaenkrat, to je pa res zadnja sota iz letošnjega dopusta. 9A skozi Papa Hotel 037. Smo pa 14. julija 2025. Lepo se imejte, kjerkoli ste na dopustu ali doma. Midva z Božo vas pozdravljamo iz prelepega otoka Cresa, zelenega, super, prijazni ljudje, vse UFB ceste, prekrasne, lepo zrihtane, razen enega majhnega dela, je vse perfektno. Lep pozdrav, naju z Božo, 7-3. Sklepna misel 2, da še malo v to stran posnamem. Kako je tle vidno, zdaj ko se že vračava. Sonce zelo žge, vode je bilo pa dovolj, gor so hodili točno 1 uro, ne vem, sem že povedal. Dol pa predvidevam, da bo prej. Malo je gor slabo označeno proti vrhu, tako da so spet malo iskali te prehode. Drugače pa ok. Zdaj, ko se enkrat pa na tele, dobro označene potke, pa super. Tale, ko jo naprej se vidi, je pa še ta zadnjo neosvojena sota na Cresu. To je pa še samo ena, tam desno, ampak tisto je na otoku Plavnik. Tako da mogoče, če še kdaj bo šla sem, pa še tisto osvojimo. Tle se je še odprl en lep pogled za nekimi zanimivimi odsevi noter v morju od oblakov, kakor se bo kaj ta videl na kameri. Ja, če si tako na vrhu gor, na teh hribih daleč vidiš. Definitivno.